Daj bo tega konc, tako sita sem teh ukrepov. Potrpi še malo, ukrepi so nujni zato, da ustavimo širjenje virusa. Brez veze, te ukrepi sploh ne delujejo. Kdo pravi, da ne delujejo? Prebrala sem na internetu. Kje na internetu? Je tule, poglej. Pa še to piše, da število umrlih sploh ni pravilno zračunano. Vsako leto veliko ljudi umre zaradi gripe. Aja, pa pogleda, kdo je to napisal. Kje si to našla? Ne spomnim se. Pa se spomniš vsaj, s čim dokazuje te trditve? Počakaj. Nekaj sem našla. Piše, da virus sploh ni nevaren in da nam vsi lažejo. Nič pa ne piše, kdo to pravi. Če nekdo, ki ga ne poznaš, trdi kar nekaj, zakaj bi mu zaupala? Zakaj bi zaupala informacijam iz nezanesljivega vira? Imaš prav. Po internetu kroži kup čudnih informacij. Zadnjič sem prebrala, da se lahko pred koronavirusom zaščitiš tako, da poješ veliko česna ali pa spiješ kozarec tople vode. Kakšna bedarija. Ali pa tiste fotografije, da od mas dobiš na koži strašne izpuščaje. Kako pa naj potem vem, kaj je resnica in kaj je laž? Lahko pogledava, na kakšno spletno stran, ki ji zaupava, recimo Časoris. V iskalniku upiševa koronavirus, poglejva, kaj dobiva. Daj, klikni na to objavo. Kako zanimivo. Poglej, tu je marsikaj. Kako deluje imunski sistem in kako varuje naše telo, kaj je koronavirus in kaj je COVID-19, kako se okužimo s koronavirusom in kako se varujemo pred virusi. Se kar splača prebrati. Neznane stvari nam zbujajo nelagodje, strah in nezaupanje. In proti takšnim neprijetnim občutkom se najbolje bojujemo z znanjem, pravimi informacijami. Prave zanesljive, strokovno utemeljene informacije pa lahko dobimo od zaupanja vrednih ljudi in ustanov in od zaupanja vrednih medijev. Ti nam bodo tudi odkrito povedali, če na nekatera vprašanja jim ni mogoče dobiti zanesljivih odgovorov. Ti je video všeč? Si želiš še več zanimivih vsebin iz Časorisa? Podpri nas! To lahko narediš, če vsak mesec poješ eno vrečko bombonov manj in ta denar nameniš Časorisu. Pošli SMS Časoris 5 na 1919 in podpri Časoris.